v današnjih novicah med drugim. Topliški občinski svetniki o rebalansu proračunov. Policisti nadzirajo alkoholiziranost voznikov. Razveselili se avtomobila prilagojenega invalidom. Dobro večer. Topliški svetniki so na sinočni redni seji namenili precej pozornosti prerazporeditvam občinskih financ. Potrdili so namreč rebalansa za proračuna 2023 in 2024, se morajo izvedbo naložb prilagoditi dinamiki sofinanciranja z državnimi in evropskimi sredstvi, je poudarila direktorica občinske uprave Nataša Šterk. Zaradi poznih odločitev ministrstev in izdaj odločb po dodelitvi sredstev, tako Šterkova, niso mogli začeti nekaterih projektov. Tako da se realizacija, kljub temu, da pri nekaterih projektih realizacija poteka že v teh mesecih in bo tudi v veliki meri lahko tudi že marsikaj narejenega do konca leta, se pa predvsem finančna realizacija prenaša v leto 2024. Spremembe pri rebalansu se navezujejo tudi na gradnjo vrtca. Finančna realizacija je nekoliko nižja od načrtovane. Kaj pa izvedba? Izpostavljene so sicer danes bile neke razlike med finančnimi izdatki in samim terminskim planom, pa vendar pomembno je, da saj v izvedenem smislu zadeva poteka po planu, tako je, da ni nevarnosti, da ne bi proti koncu naslednjega leta vrtec začel obratovati. Pri rebalansu se je oglasilo več svetnikov. Alojz Puhanj si ne želi, da bi rebalansi postali potuha. In to se iz leto v leto prenašajo določene investicije, večje, ki so seveda povežene sredstvi. Ne verjetno naslednje leto, ko bo proračun za sprejemo ponovno, dvigo roke za nekaj, kar ne bo držalo mogoče po leta ali pa se leta. V bodoči bi res prosila, da je to mogoče, da nam pripravite tudi eno strukturo, časovnico teh projektov, kako se bojo delali, kdaj bo se začelo, da dobimo eno pogled naprej. Brez prilagoditev z rebalansi ne gre, je poudaril župan. Na začetku leta enostavno ne veš, koliko bo določenih izdatkov do konca leta in jih moraš pa popravljati. Mislim, so zadeve, zelo enostavno je reči, ja, bomo naredili vrtec, ja, za 5,5 milijona, ne, in potem to zasledovati, ne. Vendar pa so področja, na katera res nimamo vpliva. Z rebalansom so znižali prihodke na 6,3 milijona, medtem ko je odhodkov slabih 8 milijonov. Škocjanski občinski svetniki pa so na zadnji redni seji kar nekaj časa namenili posodobitvi odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča. Med zavezanci za plačilo bodo po novem tudi lastniki zidanic, vinskih kleti in drugih objektov, ki jih je dovoljeno graditi na vinogradniških območjih. S premembami so med drugim za 17% zvišali tudi vrednost točke za nepozidana stavbna zemljišča, namenjena stanovanjski pozidavi. Razlog za to je, da ko v postopku sprememb oponujemo veliko, kar precej vlog za spremembo rabe v stavbna zemljišča in pristojna ministrstva nam razlagajo občini Škocjan je še ogromno nepozidanih stavbnih zemljišč. Takšnih je v občini več kot 160 tisoč kvadratnih metrov in zato ni potrebe po novih. Upamo, da bi s tem spodbudil ali promet ali pozidava teh stavbnih zemljišč. Podobno želijo z zvišanjem točke doseči tudi pri skoraj 94 tisoč kvadratnih metrov nepozidanih stavbnih zemljiščih, namenjenih poslovni gradnji. Dobršen del jih je v coni v Dobruški vasi, kjer pa je po besedah pripravljavca odloka veliko špekulacij. En pokup velik zemljišča, ne, in potem čaka dobre cene, ne. Namesto da gradite, da podjetniki gradijo, da se širijo, da se občina širi, na vaših conah industrijskih se to ne dogaja, ne? Je mrtvilo. Po predlogu odbora za okolje in prostor se vrednost točke za nepozidane poslovne površine zvišuje za 25%. Stremeni smo tega, kot je Jani povedal, da nekako pritesnemo na cono, za vavo in predložiti. Kot pojasnjuje župan, zvišanju in s tem nekoliko dražjemu nadomestilu med drugim botruje tudi želena širitev poslovne cone.
In smo dobili jasno navodila strani ministrstva za kmetijstvo oziroma okolje in prostoro, da dokler ne bo pozidana obstoječa cona, novih zazidanih površin v tem delu ne bo. In naša velika skrb je, da se to čim prej zadeva pozida. Nekateri svetniki se s tem korakom niso strinjali. Po mnenju Aleša Ucmana, podjetja ZNAS kot lastnika zemljišč tako še dodatno zavirajo. Mi bi pa mogli razmišljati, kako bomo dodatno pomagati, da bomo jih poslovno zaživeli. Spremembam je nasprotoval tudi Bogdan Krašna, ki meni, da cona ne zaživi izključno na račun romske problematike. Kar se pa tiče tega podjetnika, ki je koliko to kapitala vložil tukaj noter, če bomo še zdaj to naredili, vam povem, da bo še tukaj slabše za to naslovče. Tako da je bi bil tukaj dobro pomislil, ali gremo v to podrežitev, ali gremo v to podrežitev. Tudi v razpravi je bilo slišati mnenja, da gre vzroke za zastoj v coni iskati druge. In zdaj podpirati na nek način špekulacije je neodgovorno od svetnika. Dosti kar špekulirani, vsi se zgovarjajo na romsko problematiko, vsi, jaz mislim, da tukaj so tudi neki drugi interesi. Po izčrpni razpravi je s posodobitvami odloka soglašalo 7 svetnikov, 3 so bili proti. Predlog, da bi spremembe uveljavili čez eno leto, je bil zato brezpredmeten. Selimo se v Krško, kjer se kot jara kača vije zgodba o obnovi tamkajšnje glavne ulice. Prva in druga faza obnove in rekonstrukcije ceste Krških žrtev sta namreč potekali približno 2 leti. Obnovo skupaj z mestno občino Krško vodi Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo in je predmet podpisanih sporazumov med takratno občino Krško in državo ob umeščanju in gradnji elektrarne na spodnji Savi. Cestni odsek od starega Krškega mostu do vstopa v mesto na južni strani je torej zaživel v novi podobi. Verjamem, da so naše občanke in občani in vsi tisti, ki se vozijo po naši mestni ulici CKŽ, videli, da je v bistvu druga faza zaključena, sicer sledi še uradni prevzem, ampak promet je sproščen, rondoji so postavljeni in s tem tudi večja in boljša mobilnost in pa varnejša mobilnost in pa predvsem bolj tekoči promet. Sledi še zadnje dejanje obnove. Pred nami je še zaključna, lahko rečem, tretja faza, ki se vrača nazaj v staro mestno jedro, kjer potekajo še usklajevanje glede enosmernega prometa morebitnega in potem v zaključku preimenovanju oziroma prekategorizacija državne ceste v mestno ulico. Kar naj bi, vsaj v teoriji, iz tega dela mesta umaknilo težak in tranzitni promet. Izjeme so še posamezniki, za to rabimo čas, vsaka sprememba, takšna ali drugačna, traja svoje pač časovne obdobje. Jaz verjamem, da bo tudi to, še posebno, ko bo ta del kot takšen gradbeni del, da bo v tistem času pripomoglo, da bodo obvoznica dejansko zaživela v polni meri. Natančnega terminskega načrta začetka tretje faze zaenkrat še nimajo. Konec marca se je začela dobrodelna akcija, v kateri so zbirali sredstva za 3-člansko družino iz Črnomlja, ki si je želela olajšati življenje z avtomobilom, prilagojenim za invalide, saj je oče paraplegik. Želja se jim je danes uresničila. Družina Bartol se je danes razveselila prihoda novega vozila. Ob predaji ključa smo videli širok nasmeh in tudi kakšno solzo sreče. Zdaj bo potekalo vse tako, kot mora biti. Lej, tako, vesel sem tudi za vse, ki so skočili na pomoč, ker so imeli srca. Pa to, ne. Tako da se veselim naprej. Smo na začetku hoteli, da bi ljudje zbrali za rabljeni avto, ne. Ampak pa na konc se je tako razpletlo, da je bilo veliko dobrih ljudi pripravljeno darovati za našo družino in da so lahko da smo lahko kupili novo vozilo, ne. Smo uspeli skupnimi močmi speljati akcijo do konca. Tle se moram res zahvaliti vsem vam, medijem, donatorjem, avtohiši Real, kateri so pač
še nam tudi dosti na roko. Najprej Zvezi paraplegikov Slovenije, ki so prvi pristopili, polje Karitas pristopil. Skupnimi močmi so tako zbrali potrebnih 35 tisočakov. Zbranega je bilo po zaslugi donatorjev in vseh 32.813,97. Zraven tega je družina vzela kredit, praktično svoj vložek, 2.926,03. Vozilo zdaj čaka na predelavo, nato se bo lahko Sandi z vozičkom zapeljal van. Družina skupaj s hčerko Lijo, ki je na veselem dogodku tudi zapela skupaj s svojo vrčevsko skupino, že načrtuje prvo potovanje. Zaenkrat smo še kar pri tem, ker to je tudi Lijina želja, v Ranč Aladin. Ne? In s tem, da dokler se to uredi, ker nekaj časa to traja in prihajajo tudi mrzli zimski dnevi, ne? Zaenkrat smo pri Ranč Aladinu. Pa za naprej bo pa še videla. No? V kratkem bo možnosti neskončno, mej ne bo več. Kje so meje, pa bodo morali paziti vsi tisti, ki bodo ta konec tedna izkoristili za druženje ob vinski kapljici, se prihaja Sveti Martin, ki mož spremeni v vino. A ob tem se je treba zavedati, da alkohol in vožnja ne sodita skupaj. Policisti bodo vse do nedelje poostreno nadzirali psihofizično stanje voznikov in preverjali vsebnost alkohola v izdihanem zraku. November je tudi zaradi Martinovega znan po pokušanju, pitju in čezmernem pitju alkohola. O pasteh slednjega ozaveščajo policisti in Agencija za varnost v prometu z akcijo Slovenija piha nič celih nič. Recimo letos beležimo 1074 prometnih nesreč. V teh prometnih nesrečah smo ugotovili, da je 84 voznikov vozilo pod vplivom alkohola. S tem, da je večja verjetnost, da bomo ugotovili kršitelja v starosti od 35 do 55 let. V tej starostni kategoriji se nasploh največkrat pojavljajo kršitelji cestnoprometnih predpisov. Policija bi lahko izvajala še več takšnih akcij. Meni je eden od voznikov, ki je v današnji napihal nič celih nič. Ja, mi smo malo športniki, pa nismo kaj navdušeni nad tem. Da, sem sam tudi trener, pa spodbujam atlete, pa da to ne počnemo. Se pravi, niste še imeli težav, da bi napihali, če iskreno poveste? Jaz ne. Upam, da bo trajalo tako. Če včasih pa tudi spijem kakšen kozar, zakaj pa ne? Tudi voznik službenega kombija je brez slabe vesti vzel v roke alkotest. 35 let že takole ta službo delam na terenu, nikoli še nisem napihal, pijem občasno, tako kakšne žurke, ampak med vožnjo pa nikoli. Alkohol in druge psihoaktivne snovi bistveno vplivajo na spremembo vozniških sposobnosti in slog vožnje, predvsem na neprilagojeno hitrost. Zato je tveganje za prometno nesrečo večje. V soboto bomo imeli tudi poostren nadzor, od popoldanskih ur do poznih jutranjih ur bomo še poostreno nadzirali promet z namenom, da izločimo voznike, ki bojo vozili pod vplivom alkohola. Lahko rečem, da od poznih popoldanskih ur pa do jutranjih ur vsako leto ugotovimo od 10 do 15 kršiteljev, ki vozijo pod vplivom alkohola. V tem tednu si lahko vzorni vozniki prislužijo tudi letak z možnostjo udeležbe koncerta policijskega orkestra v Ljubljani. Ta konec tedna, tako kot vse dni v letu, v prometu po pameti in previdno. Meglena jesenska jutra in večerje so seboj prinesli tudi zmanjšano vidljivost, zato velja še večja pozornost na cesti kot sicer. Želimo vam prijeten večer in lahko noč.